Govorili ste o univerzijadi, da je država že dala 6 milijonov in da bi nedopustno bilo, da bi še vlagala v ta projekt, če sem vas prav razumel. Torej tistih 12 milijonov, ki naj bi jih država dala, tudi tega preostanka ne misli država dati, če vas prav razumem. In še eno vprašanje o odpovedi, seveda Sloveniji oziroma organizatorjem grozi kazen, denarna kazen, višina še sicer ni znana, kdo bo to kazen plačal tukaj? V proračunu Republike Slovenije, ki ga je sprejela prejšnja vlada, za leto 2012 ni sredstev predvidenih za organizacijo univerzijade. Vi govorite o 12 milijonih, ne? V tistem stavku je tudi zapisano, ne, 30% vlaganj v univerzijado. Moram biti zelo jasen. Marsikdo bi marsikaj v Sloveniji organiziral, če bi zadevo v celoti financirala država. Mislim, da je pravilno, da je bilo napisano, da bo država financirala 30%, kar pomeni, da obstaja interes nekoga, da bo pokril ostalih 70% in da bi bilo teh 30%, ki bi jih dali davkoplačevalci v to, pametno, kolikor toliko pametno, porabljenih. Teh 70% ne vidimo, iz teh 70% v zadnjih 3 letih nismo opazili, da bi bilo karkoli narejenega. V zvezi z kaznijo je pa takole, v zvezi s 3 milijoni, ki jih je država dala za kotizacijo, ta sredstva je država dala Slovenski univerzitetni športni zvezi, v tej pogodbi piše, da ukolikor ne pride do organizacije univerzijade, da bo ta sredstva zahtevala nazaj. Naslovnik za morebitno odškodnino, ki bi jo zahtevala Mednarodna študentska športna zveza, ni država, ker država ni organizator tega športnega dogodka.